na skavarji v kmetiji, to se reče po domače. Drugače sem cene pečar. Kmetija redi okrog 70 glav živine. Na tej kmetiji smo pa od 76. leta naprej. Mleko oddajemo kmetijski zadrugi Dobrunje. Oni imajo pa pogodbe, pa gre potem iz mlekopom, pa gre pa neki en del gre v ljubljanske mlekarne, neki gre pa v tujino. Jaz mislim tako, ne, pa če imaš tokle živine, pa če neki je še kakšen drug praliv, lahko tle krpaš, če tle je premala, ne, dohodka, ne. Če pa recimo veliko živine in ne moreš zakrpati, če slučajno da je slaba cena, in je to pol problem, da se to vse shaja, ne. Tako je, ne, kar v državi dobiš, kar ni slabo, a ne. Recimo, če bi šel pa te investicije večje, pa to imaš pa potem, je problem je na kmetiji birokracija, ne. In mi bi vlagali v kakšne stvari samo, problem je, kdo bo te papirje vse to spelil in veliko zahtevajo, no. Tisti, ki dober birokracijo imajo načitano, bolj kmetujejo, kakor pa unka, ki dela. Od birokracije je boljši prihodek. Veterinar Simon Oberstar iz veterinarske ambulante Stebrje prihaja pogledat kravo, ki se ji po telitvi ni izločila posteljica. Živjo, živjo, živjo. Tle imam dele, na kravo sem zjutraj klical. Aha. Je dobrih 48 ur po telitvi. Po telitvi. Pa se niš počistila. Pa se še nekaj utrabila. Aha. Pa mislim, da bi bilo treba to. Aha, žre pa drugače normalno. Ja, krava žre, nekma. No. Pa bi bilo treba to strokovno zrihtati. Bo, pogledaj, boš ne najprej sam, da je klinični pregled pogledal, pa škaj mi boš ti samo eno vedro vode, lahko je mlačna, da bo pa vzat fajno prala. Tako, okay. Dobro, grem jaz prštimat. V redu. Pa pika na redu. En tak zanimiv primer, mogoče ga še niso videli gledalci pa gledalke, ki je zelo pogost, praktično vsakodnevno se soočamo s tem primerom na terenu, to je zastala posteljica pri kravah, pogost pojav praktično tam, ker vsakodnevno vsi veterinari v ambulanti imamo te primere, eni več, eni manj, vzrokov je več, to bo mogoče večkrat, ko bom pač to delo opravljal, večkrat več razložil, zakaj do tega pride. Pet, ti se odmaken, pet, Miška, odmaken se. Pri teh kravah, takole po porodu, pet, tudi stres velikrat pride do te dislokacije siriščnika. Siriščnik je eden izmed štirih želodcev, ki so v kravi noter, vam siriščnik, pribiralnik pa kapica, ki je zelo pogost pojav, da se pride do zasuka, levo ali desno, lahko se tudi torzija. Zdaj bomo sam čist preventivno poslušali, ker je to črno-bela, pri te pasmi je bolj pogosta pojav, no, ampak v tej čredi se praktično ne pojavlja, ker je to tudi odraz ene dobre reje oziroma same tehnologije. Če je rej cvesten, da ima obrok v redu, da se stava obroka, pa da živali niso v stresu, se tega praktično zelo težko oziroma zelo redko pojavlja v čredah. No. Ne, tukaj je čisto vse v redu. Drugače pa tak pink efekt, kada bi po žogi te udarjal, pa tako se sliši tak. Grem se samo v plašč oblečiti, pa bomo tole vzatre skužili fajn, umil, pa bomo probali tole posteljico potem izluščiti. Okay. Jaz tole mečkem joda dal noter, da bomo fajn vzatre prali, da bo čisto. Cene boš lahko kar zarep prijel. No, pridna si. Probamo čim bolj čiste, da je čisto, da potem ne zanašamo teh bakterij dodatno noter, čeprav itak je že dva dni po porodu, se že včasih mečken tudi vname, lahko noter v maternici. Pa gremo čist počas noter skozi labije, čez skozi vrat maternice v maternico. Če je prezgodni porod, je to zelo pogost pojav, potem pri dvojčkih se pojavljajo te zaostale posteljice. Potem vzroki so lahko tudi pomankanje raznih mikro-makroelementov, vitaminov, rečemo selen in take zadeve, vitamin A. Včasih pa tudi se lahko raje optimalne, ko človek pričakuje, da bo vse v redu, pa pride do tega, da se ta posteljica
ne, ne ščisti. Idealno je to v parih urah po porodu, se pri, pri govedu to zlušči. Zdaj, vidim, če krava, ne, ne, da nima apetita, da, da je taka apatična, je potem potrebno že prej ukrepati. Drugače pa ni to tak urgentna zadeva, kot rečemo mastitis ali kakšne pljučnice. To je drugačno. V tolikih letih sem videl, da enostavno s silo to ne moreš, oziroma če, da si nastrpen, da bi poskušal to čim prej ven dobiti, rajš počakam, potem pa vsak dan spremljam kravo, kako je. No. Zdaj, načeloma v parih dneh se to izloči lepo, nič na silo, samo aplicirajo se tablete na dva dni. Včasih, če je stanje bolj tako, da je več netja noter, da je več teh netnih procesov, se pač aplicira po dve tablete vsak dan. Ali pa še mogoče kravi, tudi parenteralno se aplicira antibiotik. Zdaj, če bi, če tega ne bi zdravil, no, lahko pride tudi do pogina krave, ker pride do sepse, ker noter je kot eno, eno jedro bakterij. Ima pa že vonja, zdaj gledalci tega ne morejo zavonjati, ne, včasih je kar tak zelo gaven von vzad, moš imeti kar mečken nos izvežen za take stvari, no. Zdaj to praktično ne vidimo tega dela, ki ga upravljamo, to je tako kot porod. Bolj smo vezani na te prste oziroma na roke, kar čutiš pod prsti, to lahko narediš, no, kar nič ne vidimo praktično, ker se pa tako kot pri kakšnih drugih zadevah, ko vidiš, ne vem, odpreš organe ali karkoli, če izvajaš kakšne operacije, je to drugačne. Tukaj smo pa vse, ne veš, zelo lepo se je krava ščistila, mečkne še noter, bom še poskušal teh par koščkov ven dobiti. Se pravim, zdaj treba pri teh zadevah biti zelo, zelo previden, evo, zelo nežen, nikoli se to na silo ne vleče, ne. Ker potem se to zatrga, pride lahko do krvavitve, če krava bi lahko tudi skrvavela, ne, ker praktično so te gobe so kar dost velike, včasih so tudi, rečemo, tako kot ena dlan velike, ne, če objameš in tle pride do izmenjave hranilnih snovi, so tudi žile zelo polnokrvne in takrat lahko, kot da bi počas, rečemo, pipo odprl, pa bi počas tekel, ne, in se tudi že zgodilo, da je krava skrvavela, včasih mogoče bi v kakšen rejc ne pozival, ali pa čistko kakšna je navaren, da stop gor, ne, in ko krava ostane, se lahko zatrga to in prije do krvavitev, praktično do pogina, ne, ampak to so redki primeri, se pa lahko tudi zgodijo, ker so se tudi zgodili, no. Tako zgleda ta posteljca pri kravi izločena, ne. Ja, se mogoče res zgleda mečken tak, za kakšnega, ki ni navajen, pač čudno, ne, ampak pač to je narava, ne. Tukaj je bil taliček noter in tako se lahko, normalno lahko plod razvil, ne, ker pa šlo do te izmenjave hranilnih snovi med plodom in pa med kravo, no. No, tukaj sem rekel, še en košček je noter na dnu, ne. Zdaj, lahko pokažem samo tako na hitro, da se mogoče za lajke, da se tako predstavljajo. Tukaj je tako priključen gor na to gobo in potem pride tako maternica okrog, pa noter plava teliček. Ne. Zdaj, to so te, tukaj pride do izmenjave, ne, ker se ta placenta ali posteljca prilepi na te karunkle in pride potem do izmenjave hranilnih snovi. Evo, to je to. Jaz bom samo še tablete dal v maternice oziroma oblete. To so take peneče oblete, katere jih potem apliciramo v maternico. Zelo hitro se penijo. To je ravno dobra stran teh, ker potem ker se začnejo pent, ne, in potem se to kot ena vrsta pena in se to potem počasi ščist in izloči. Zdaj, tlele, v tem primeru bomo mogoče čez dva dni samo ponovili, čist preventivno, drugače pa načeljamo se to samo enkrat aplicirano. Zelo lepo se je očistila, praktično ni bilo komplikacij, tako da super, super. In tak šolski primer, no, tudi da so gledalci videli, ali pa tudi tisti, ki jih zanimajo, ali pa da vidijo, kako to zgleda. No. Treba spremljati kravo. No. Zdaj vsakodnevno temperaturo zmeriti, pa lahko pride do tega, da se telesna temperatura dvigne. Včasih pa ni nobenih takih znakov, pa lahko po 14 dneh pa tudi kakšen košček posteljce se izloča, ali pa tako tudi cela posteljca se je zgodil, da je praktično krava ni imela nobenih znakov. Ne. Včasih se pa normalno izloči, vse zgleda, da vse v redu, pa mogoče to ne pride do teh kontrakcij maternice. Zato tega je zelo fajn, da v teh prostih krajah, ko so krave dojilje,
da se telički takoj dajo spod pod kravo in sesa. In ko tele sesa ali pa se molze kravo, se izloča ta hormon, oksitocin, in potem se ta maternica začne krčati. In potem se izloča to.